Danes sem vam pokazal osnovni ritem na kitari in e-mol akord, ki je eden izmed osnovnih. Ritem gre dvakrat dol, dvakrat gor, enkrat dol, enkrat gor. Malo počasneje. Zdaj bom pokazal še e-mol, preden pa pokažem, da še povemo prste. Prvi prst, drugi prst, tretji prst, četrti prst. In pa strune štejemo od najtanjše do najdebelejše. Prva in šesta. In na kitari imamo še polja, prva, druga, tretja, četrta, peta in tako naprej. Torej, e-mol primemo z drugim prstom na peti struni na drugem polju. To je ta ton. In pa z tretjim prstom na drugem polju na četrti struni. Ostale strune naj zvenijo prazne. To je e-mol akord. Zdaj pa še nekaj krogov osnovnega ritma z e-molom. Igrate s prsti, ob vsakem udarcu na dol, zaigrate z vsemi prsti, na gor pa samo s palcem. In potem se sliši osnovni ritem takole. Torej, to sta bila osnovni ritem in e-mol. V naslednjih lekcijah vam bom pokazal še ostale osnovne akorde, ter barre akorde in podobne stvari, ter še kako igrati različne komade, ki jih lahko predlagate sami na moji Facebook strani Stefan Gitar, piše se z malo in skupaj, ali pa me najdete še na YouTube pod Štefan Kokalj.